Danes smo tukaj v trgovini Harvey Norman, da naredimo finalni obračunček in da bomo na tisto. Vsi imajo baterije samo ena, drugače imaš fino robo zvrjene baterije, samo ena se prav zvrjene in če se bo prtkal ta televizor, to ga imaš ugasno, da vas kar nese, tukaj ga imate pa nasvidenje. Prvo je gospa, kaj se mi vidiš? Brneker Ljuba. Ljuba, verite si izbrati eno, ta zdaj tista fora, ne, v luk morate gledati, vse eno zvrte. Eno gubico, to je zdaj vrsti red. Koliko vam piše gor? Čakaj, kaj piše gor? Pa bo višče, ne se zabavati. Ete, to je moja. To vam je vseeno, ne se zabavati, je moja. Ne se svoje miže. Ja, ja, se pričujem. To vam je vse za strašiti moje sodelovce. No, zdaj pa zares. Zdaj pa zares. Povejte, koliko številko imate? Devetka, ne? Devet. Devetka. Evo, napiš deveta po vrsti. Koliko imaš cifro? Štiri. Štiri. Štirka za Markota. Zdaj, osem. Osemka. Super. Opa, opa, vidiš? Ej, kaj je tudi zdaj za nado? Zdolj, Mateja. Koliko imaš po te cifro? Tri. Tri, super. Šest, devet. Vse imaš piko zraven. Šest. Vrej. Dvanajst. Dvanajstka. No, zdaj, če te zamenjati, ja ne morate, ne, ne bo to po vrste vredo. Darko Pungeršek, ne, ja. Kukaj še, Darko? Kaj? Koliko imaš, Darko? Dva. Dva. Darko ima dvojko? Enajst. Enajstka. Enajsti finalist si bil, pa enajstka imaš, vidiš? Sed. Sedka. Ja, da praviš, ha? Pet komarov. Deset. Se bi še igral. Prijiteš li, ima zdaj pa kaj smešite. Ena je še, koliko je cifra? 13. 13-ka. Drama 5-13, zdaj pa takole, po tej vrstnem redu boste šli, do komate šli, še tam gor. Tule, tule, tule notere, zaprav. Zdaj s tega nam dol ne pade, ker tismo, ko dol pade, je izločen. Stegnite, da ga roki žogco. Imate žogce. Ja, ne, žoste. Vse vidim, tako? Zdaj pa fejs malo stiskite, da zgine tista napetost. Kdo bo začel prvi? Vemo. Številko ena. A ti boš prižigala, mami? Ha? Nives. Nives. Lahko malo, da sem pa tja, neč gleda. Tega si vzela. Sicer. Čepi. Zdaj pa tale gumb je za prižiganje in ugašanje. Na njega se pritisne, a se bo pačkal, probi. Je okej? Ne, probi še enkrat. Te še enkrat. Ni. Ne bo. Ni, žal, žal, hvala lepa. Vlad pa daj en aplavz. Zdaj bo varno, gremo naprej, ker najbolj bom gostil tisto, ko ga bo odnesel. Kdo je naslednji, kdo ima dvojko, nekaj pride. Lahko meša, sam ne preveč, da se ne bojo poširempali, ki smo še znali. Ha? Kako? Darko, dej. Je kaj, Darko? Ha? Neč ni. A bilo za Darko, ta. Ostaje žogica. Naslednji. Kdo je naslednji? Kdo ima trojko? Matej, ja. Izvolite, Matej. Podobno se navestite na tole litrasto. Sedeš na njim. Smezni roko. Jo, televizor je šel. Mateja, čestitam. Čestitam, dej moj na plaz za Matejo, našo zmagovalko. Zdaj bom si je zaproskal tisti, ki so še na vrsti. Lahko sicer poskusite vsi vi, da ni slučajno še kjer aktivno, ampak zagotovo nikaj smo jih petkrat probali. Čestitke, zdaj ostanejo žogce, tako so men. In to je to. Tako hitro je bilo konca, jaz mislimo, do konca špilali. No, zdaj ga pa kar odnesta. Hvala, pa fajn gledanje. Adio. Hvala vam.